Dobrodošli v kuhinji izzivov. Mi dva sva Katja In Jure. Danes bomo kuhali Kvalitetno okusno, in ustvarjalno. pa kar začnimo. Živjo. Živjo! Verjetno vas že zanima, kaj bova midva danes pripravljala. Po mojih informacijah bodo menda to knedli. Ne. Pa ne. Zmenila sva se, da bova kuhala cmoke. Čak pa zdaj, knedli ali cmoke? Cmoke? Bova cmoke delala, no. Ne, daj ti knedle. Pa bom jaz cmoke. Prav. Očitno bova delala danes prvič dve taki čist različni jedi, torej cmoke, knedle. S česa pa? Da mi ne boš danes spet teh vseh pojedel, to je za cmoke. Ti imaš za knedle tole. Če še komu ni nič jasen, pa počakajte in ostanite z nami, ker bova vse povedala. Vse bova pokazala, ampak najprej pa... Izziv sprejet. Za tvoje knedle, pa moje cmoke, mi dva rabva testo. To mi je jasen. In najprej bova naredila testo iz sestavin, iz česa ponavadi delaš knedle? Jaz krompirja, ne? Pa moke, pa ne vem. Jaz sem? Ja, Vem. vem. Zdaj že veš, da tega tukaj ni. Za cmoke, knedle, bova porabila 70 gramov razmaščene mandljeve moke, 30 gramov fino mletega indijskega trpotca, 30 gramov biokrompirjevih vlaknin, pol zavitka pecilnega praška, 100 gramov eritritola stevio, 3 jajca, skuto in polnilo po želji. Jagode, sadje po želji, potem pa še malo cimeta in vanilije. Zdaj, jaz jih bom filala z jagodami, ti boš imel pa posebne cmoke. Aha, te češplave knedle. Ja, saj jaz v bistvu te najbolj poznam, češplave knedle, ne? Moški imamo ful radi češplave knedle, veš. Ja, res ne vem, ampak tako je. Moji so pa jagodni cmoki. Tako da, dajva začeti. Prav. Torej za dobre cmoke ali pa knedle, kakorkoli vzamete, rabimo dober testo. Ja. In to bo iz tega letlele, torej lahko jaz jajca pijem. Lahko jajca, jaz bom dala skuto. V bistvu vse sestavine enostavno zmešamo v tako kompaktno maso. Jajca, skuto. Zdaj vmes bom dala jaz tole malo zmešati, da se majčkeno zadeva poenoti. Dodamo mandljevo moko. Dodamo sladilo. Potem dodamo pa še krompirjeve vlaknine in pa fino mlet indijski trpotec. Polovico vrečke ali pa 2 žličke pecilnega praška, tako da te sestavine zdaj zmešamo v enotno maso. Masa je gotova. Iz tega bodo knedli ali kako? Ja, boš videl. A so že midva toliko delač, da lahko jaz filo pripravim? A za tvoje knedle? Ja. Ja, sva. V bistvu, kaj je treba paziti, ko delamo cmoke, je to, da imamo testo take kompaktne teksture, da se ne prijemlje na roke. To je v bistvu. Pa še nekaj sva pozabila prej povedati. Skuta, ki jo uporabimo za cmoke, mora biti nujno polnomastna, ne pasirana. Če uporabimo pasirano skuto, je treba dodati majčkeno več mandljeve moke ali pa malo več krompirjevih vlaknin, ker pasirana skuta, nepolnomastna oziroma posneta skuta, ima višji delež vlage oziroma vode in potem so cmoki lahko preveč mehki oziroma premokri in bodo med kuhanjem razpadli. Tako da to je bistvo. Vse ostalo je pa čisto enostavno.
Zdaj tole testo bova midva razporedila iz tega recepta. Dobimo tam cca 7-8 cmokov takih, boste videli, za pest velikih. Zajetnih. Ja, tak, fajn, lep, lušen. Kompakten. Aha, kompakten. Ja. Až kaj sem ga malo centriral tlele. Na pol bova dala, da bo nekaj za tvoje knedle, pa nekaj za moje cmoke. Knedličke. Ja. Knedličke. V bistvu testo Ja, se ne sme, vemo kako vemo, da je testo kompaktno, da v bistvu obdrži obliko, da se ne sesede, da se ne lepi na roke. To se pravi, ga lahko dam Na še... 4 dele. Ok, centriran, kakor tok. Pa takole, pa takole. Ja, evo. Isto. In bova naredila 8 cmokov. Da se lažje oblikujejo cmoki, si lahko pomagamo z malo krompirjevimi vlakninami, lahko pa tudi z malo vlažnimi rokami, tam je malo vode. Evo malo vode. Dekle je po vodo šla, jo čist mal je prinesla. Zato, da se ne prijemlje na dlani. Takole narediva. Tako palačinkico. Evo. Jagode jaz imam zmrznjene, kot zdaj v tem času se svežih pač ne dobi. Lahko uporabimo sveže, lahko uporabimo tudi jagodičeve po želji. Jaz imam najraje jagode, ti pa vidim, da tebi češplje pa zelo ležijo. Gre kar v redu, ja. Damo eno jagodo noter, potem pa jaz ponovadi dam malo cimeta. Cimeta, ne? Zdaj uporabljamo cimet pa eritritol, jaz imam najraje tegale, kaj že zmešan. Da še meni malo. Dobar. In potem previdno takole zapremo, pa fejst pazimo, da zapremo vse luknjice, vse reže, da nikjer se ne bi zgodilo med kuhanjem, da bi knedel razpadel. Kar tako ne rabimo biti nežni. Rabimo biti preveč grobi. Ja. In ko imamo cmoke oziroma knedle oblikovane, jih povaljamo še dodatno v biokrompirjevih vlakninah. Zdaj pa... Bova dala vsak na svojo stran, pa pol v en lonc, da ja nam povedali, čigavi so ki. Ja, ti imaš knedle, jaz imam cmoke. Ja, pa kako bova pa vedela, kaj bova ven pobirala? Ja, pojedla jih bova, pa bova videla, če bojo češplje noter, bojo knedli, če bojo jagode, bojo cmoki. Odlično, prav. Evo. Evo, vidim, da ti tole leti od rok. Knedli so lepi. Zdaj pa mislim, da bi bil čas, da povabiva midva najine gledalce k tem, da se prijavijo na naš kanal, da nam sledijo recepte in vse najdete spodaj na linkih. Subscribejte, lajkajte, sledite nam. Subscribejte se, ja. Tako da boste na tekočem. Evo, midva sva, tvoji knedli so končani, moji cmoki tudi. Ja, zdaj pa v bistvu samo tole malo počivati, pa da pripravava, s čem jih bova pol, ko bodo kuhani, polila. Ne bodo drobtine, ampak bo... Seveda ne, ampak... Dajva najprej tele, v glavnem knedli in cmoki grejo zdaj malo na hladen, počivati mogoče 10 minut, da se mečkam povežejo, da se malo ohladijo, zato da se bodo potem lepo skuhali, da ne bodo razpadali. Tole bova malo pospravila in nadaljujeva. Evo, pospravila sva, zdaj bova nadaljevala. Tole je že tudi lepo prijetno toplo.
Tole lahko tudi posprava, verjetno, ne? Tole se je super obnesel, si videl, kako je fajna zadeva. Krasna podlaga. To je zadeva, ki lahko uporabljamo za zaščito pulta, gnetemo, danes sva oblikovala cmoke, dobi se pa seveda tudi v naši spletni ponudbi, tudi čist se lepo, ne drsi, tako da jaz zdaj ne rabo več, tako da tole va pospravlja za naslednjič. Jaz bom pa že začel z omako in sicer ena omaka bodo jagode. Za tole rabimo v bistvu samo dve sestavini, in sicer tele jagode in eritritol stevia, ki ga bomo pa pol dali glede na okusa. To se pravi, nočemo, da je presladko oziroma da je občutek preveč sladek. Evo. Zdaj pa kar ti še razlož. Namesto drobtinc, ki pač seveda ne uporabljamo klasičnih drobtin v najini kuhinji, bomo pa uporabili na ghee maslu bomo prepražali mlete lešnike. Lahko uporabimo tudi mlete mandlje, lahko uporabimo tudi mandljeve lističe, v bistvu čisto stvar okusa. Meni so najbolj všeč mleti lešniki, ki dajo malo take dobre arome. Lepo prepražimo na ghee in v bistvu dobimo nadomestek drobtinc. Pazimo, da jih ne zažgemo, zato ker bodo lešniki grenki, če jih bomo zažgali. Tudi ni fajn, da jagode zažgemo, ker tudi ratejo pol malo trpke. Jagode bomo samo toliko, da se spustijo. Uporabili smo zmrznjene jagode, lahko uporabimo v bistvu tudi gozdne sadeže, jagodičevje, sadje po želji. Lahko uporabite tudi ananas na koncu, če vam to ustreza. Lahko, če pa še skupaj s tvojim češplovim knedlom. Ja, ne vem, če pa že ne. Lahko uporabite tudi kakšno mesno omako zraven. To pa gre skupaj drugače. Meso z slivom. Ja. Kakšna račka. To bova mogoče še da je lahko tudi pekla. Tako da ideja za naslednjič mogoče. Mandljeva moka blagovne znamke Live & Love je nepogrešljiva sestavina pri mnogih receptih. Ne moremo je zamenjati z mletimi mandlji, saj se pri peki obnaša povsem drugače. Je razmaščena, je bele barve, je svetle barve in popolnoma brez okusa po marcipanu. Ima visok delež proteinov, je brez glutena in ima zelo nizek delež ogljikovih hidratov. Na voljo je v bioizvedbi in v konvencionalni izvedbi. Preizkusite jo, ne bo vam žal. Evo, ti si naredil preliv. Drobtince so narejene. Kaj nama še manjka? Glavna sestavina. Cmoki. Knedli. In grem jaz iskat. Cmoki so zdaj počivali 10 minut, tako da sva mi dva vmes tole pripravila. Dala sem jih v hladilnik, zdaj jih bomo pa skuhali. Rabimo eno široko posodo, zavremo vodo in jih bomo dali kuhati. Evo jo. V temle jih bomo skuhali. Ja. Grem jaz po knedle, cmoke. Evo, knedli so iz hladilnika, počivali so 10-15 minut. Ja, voda je pa tudi pripravljena, tako da... Kar tam deva tole omakniti, pa jih bova skuhala. Vodo lahko malo solimo, tako da bo snan krop. Evo, voda je zavrela, knedle lepo položimo noter nežno. Voda ne sme preveč vreti, da cmoko ne premetava. Kuhamo jih pa približno 8 minut, odvisno od velikosti. Jaz jih bom kuhala danes 8 minut. Cmoki so kuhani. Taki želez gledajo, tako malo mehki, voljni. Evo, cmoki so skuhani. Veš kaj, pa mene zdaj malo bega. En dodaten izziv imam jaz zate danes. Kaj je? 50 € ti dam, če uspeš tvoje 4 jagodne najdeti. A ja, ti imaš svoje knedle. Ja, ti pa svoje cmoke. Zdaj pa tle vse na kupu. Kje so te moji lepi pa uni pa to? Lej, ta, kjer ga rabiš orožen list, je siguren moj. Boh ne daj, da na tla pade. Veš, kaj ti jaz predlagam? Da
se jih kar lotva, Ja. ampak najprej jim bova dodala še malo najnih dodatkov, ko sva jih naredila. Pa Pa je loterija. Pa Ena ali loterija. druga, cmoki ali pa knedli, v vsakem primeru mislim, da bojo zelo dobri. No, dej. Jaz ne moram več čakati, tako da... A se bova kar lotila? Ja, kar lotila. Ja, jaz sem na trofu knedel, kaj pa ti? Jaz imam pa cmok. Oa, čin. Izziv opravljen. Izziv upravljen. Ja. Bova kaj nekaj povedala sem. Ja, še malo. Ne, kaj sem se. Menda ni lepo spomnim usti. Ja. Ok. Tale recept, pa še mrz kakšnega, ki sva jih s Katjo pripravljala, lahko najdete na Na naši spletni strani. lchf-style.si. Je več, vidimo se spet. Kmalu. Dober Krog tek.